Danes se končuje zgodba, ki je spremljala mojih zadnjih 20 let življenja. To je bitka, ki sem jo boril zelo dolgo in leta 2015 se je tej bitki pridružila tudi Levica, prvič s predlogom takratnega zakona in pa tudi kot stranka, ki je edina močno stala za civilno družbo in za LGBT skupnostjo. Torej, od vsega svojega začetka je bilo sporočilo stranke jasno. Nihče ne sme biti pozabljen. Po spletu okoliščin se je zgodilo, da sem letos imel priložnost, da sem na drugi strani, torej ne na strani civilne družbe, ampak na strani vlade zagovarjal to spremembo. To mi je bilo v čast. Kot rečeno, danes se je končalo eno poglavje, poglavij odprtih je pa še več. LGBT skupnost je zelo raznolika, nihče ne sme biti pozabljen, vedeti se moramo, da je diskriminacije zelo veliko, urediti moramo področje pravnega priznanja spola, situacije transspolnih oseb in pa vsega ostala, kar je bilo omenjeno. Jaz bi se tudi zahvalil vsem aktivistom, aktivistkam, vsem, ki so dali glas za in verjamem, da bo bitka uspešno potekala naprej. Hvala.